Te tortice so pač plod določenega, bom rekel, dela, razvoja. Pač, kot bi rekel, iglu slaščičarna je pač imela željo po bolj modernem izgledu, zdaj ko so pač vse skupaj prenovili in smo se pač odločili za zdaj, da sledimo trendu in smo potem naredili v bistvu tartaleto, pa v bistvu te tortice, ki so v bistvu bolj mehkejše strukture, da v bistvu, ker ljudje gledajo ali bolj zdaj na moderni izgled ali pa da je struktura v bistvu ta mehkejša, da deluje, bom rekel, tortica domače, prijazno in tako dalje, da ni vse v bistvu šablonsko, ne, morata biti dva, v bistvu, dve nijanse. Kaj, če pogledamo to sadno, kaj je, kaj je? Če pogledamo to sadno, je v bistvu notri jagodno polnilo z čokoladnim biskvitom, posebnim z dodatkom masla in potem po vrhu imamo limon in ganaš, sveže jagodičevje in pa kot dekoracija na tortici so listki iz bele čokolade obarvane z zeleno barvo. Jabolko. Tako je. V tej tortici je v bistvu, se na prvi pogled zgleda, da je lešnik, ampak v sredici noter ostaja karamelizirana jabolka, v bistvu pražena po, na maslu, z, narejeno v bistvu po domači recepturi, s cimetom, potem pa povrhu gor lešnikov ganaš in pa karamelizirani lešniki. In potem skupaj tvorijo eno tako, bom rekel, čudovito strukturo v ustih in pa tudi okus. Ta je pa v bistvu malina, ta je pa ta, bom rekel, domači izgled, ker vedno gledamo, da imamo ene tortice, ki so, tako bom rekel, modernega izgleda, druge bolj domačega, je pa malina z domačo malinino vaniljevo kremo, biskvit in pa malinin žele, ter povrhu je še malinin mus in pa dekoracija.